Pozdravljeni, moje ime je Nejc, zaposlen sem v svetovalnem podjetju Ernst & Young v oddelku strategij in transakcij, kjer se predvsem ukvarjamo s prodajnimi postopki podjetij, pripravo finančnih skrbnih pregledov in prestrukturiranje. Izzivi, s katerimi se vsakodnevno soočam, mi omogočajo, da rastem tako na profesionalni kot osebni ravni. Pri svojih sodelavcih najbolj cenim medsebojno zaupanje, saj verjamem, da je ta ključnega pomena za uspeh in učinkovitost našega dela. V prostem času se rad ukvarjam s športom, predvsem košarko, tekom in pohodništvom, kjer najdem svoj mir in se napolnim z energijo.